Alora me nazaj malo prej, ker ste misli v vročini. Poletje ne bo rekel Miran Rudan, ma mislim, da ni imel prav, tako je vroče, da nisem kam. Po drugi strani je pa zdaj idealno obdobje za jesto do let, ker si bil mulc, si mogel starše prosti, da si ti kupil ene kipce, zdaj pa si odrasel, a je tak, in lahko skrivaj, sam za sebe kupiš litra pa dva so do leta. A pa ga da biš zastoj, tako je, ste ga pošli. Iz Lidla so mi prav poslali celo hladilno torbo sladoleda, mende. Zdaj, malo bi bilo nefer, da jaz vsega pojem, plus najbrž bo hmalo tudi še kaj druge za skrine zadrta, ne, in na vlih placa. Tako da bom jaz tole lepo malo probal in razdelil med kolege, veš, po vkuse, kako mu paš. To je najbolj fer za moje pojme. Ok, idemo začeti s temo, ne? Ta v zaboru, ta bom mara tatele okuse. Z njim sem hodil na kampiranje. Včas, zdaj ne moram več. Zato, ko včas sem še lahko spal na Armaflex, zdaj ne moram več. Ker, lej, si še kaj spil, pa je šlo, si bil mohek. Ker moraš biti mohek, da lahko na trdmiš vodre spiš. Sečno torjenje je super, za takrat, ko si mlad, ko si pa malo starejš, pa skoraj da rabiš un jogi za napihen sabo. A veš, ko kempi so super, si pa imate res sretna rave. Se veš, kaj še sretna rave? Komarje. In komarje nima in česa rajš, ko pa šotr. Pred nemen benga, nutr pa vse. Vedno se potem nekdo spomen, da bo v ogen zakuril, da bo pregnal komarje, a ne? In to je ponovat ista oseba, ki ni znala niti šotora postaviti. Na konc pa gorita in les in šotor. Če gori je še vedno boljš, ko pa da te drž v šotoru dobi. Ker celo noč gledaš, kak se lepo gladino v šotoru dviga. In po zutre se vedno najde nek nizozemski, te vpraša, how did you sleep? Pa pejmo na naslednji sladoledek. Ta bo žaroka. On pa rad kampira. Dobro. In to v prikolici. Prikolica ni za mene. Jaz sem parkrat probal no go. Ker ti greš v prikolico, da se znebiš sosedu, a ne? In pa priješ dol in vidiš nove sosede, ki jih že 20 let gledaš tam. Iste sosede, iste problemi, iste debate. Pa še WC je skupni. Na eni točki se moraš odločiti, a ti je res važno, da soseda čuješ čist po vsem? A bi rad cel teden jedu ven iz posode, ker krožniku seveda nimamo, a ne? Najbolj te prikolice dogajem Nemcem. On pride, lega, v najcenejši kemp s prikolice za milijon evrov in naroča navadne puhane kalamare. Nem to dogaja, zastopiš. Ich bin auf der See. To pa za Boga, on mora te ekskluzivo. On mene vedno vab na jadranje. Ne vem, če bi daj šel na jadranje. Se vem, da je za posel fajn, ker so ponavad ljudje s keš gor, ko jadrajo, ampak na eni točki ti poveje, da je nezaželjeno hoditi na WC notri v jadranici. Da je fajn čez. Tudi te pa tudi malo mine, a? Pa še ta panika, kaj če potonem, a? Že v dvometrski vodi me je strah morskih psov, kaj šele sred morja. Imam raj bazen, hvala lepa. Kaj pa to za en? To pa delim za Mojca. Mojca hotel terme. Terme, 2000 terme, 3000 terme, 4000 terme, 5000. Veš kaj to pomeni? Da je točno toliko trok tam. Vsaj ponovat je tak. Maj pa terme tudi svoje dobre lasnosti. Vedno maj neki v enem kotu pomfri pa hot dog. Ker ti, če si v termah, ne, se ne rabiš sekirat, kak zgledaš. Greš na morje, se ukvarjaš s tem. V termah, ne. Ti lahko priješ kot dida v enodelnih kopalkih. Bo vsemu se jen. Pa še sauna je doskat v termah, a ne? Jaz grem furat v sauno, ponavadi z enim in istim kolegom. In veš, kaj paše po sauni? Sladoled. Kaj ti daj pa oni na voljo?
čaj. Ne vem, kaj je logika tle, da ti daj čaj za pol, ko priješ ven iz savne. Likar se se 20 minut kuhal, ti mi daš še pa kuhano vode za povrh. De mi raj kaj mrzlega. Najboljše pa itak videti, kak je nam Slovencem nerodno biti nak v savni. Ti greš ta Finska, rega se popolni neznanci pogovarjajo s drug, kada so v soboto na tržnici in kupujejo kumarce. Kaj bo tole? A, tega bom imel pa za sebe. Ne morem spet vsega z vsemi deliti. Tudi, kad grem v gore, grem sam. Ker rab človek malo mira. A veš, jaz, kad grem tam, kad ni nobenega. Morat kak gams. Lej, greš visoko in težko. Tak, da ni nobenega, kjer razen tebe. Čeprav kamorkoli zareš, grem, vedno nekdo vozi enega drona nad mano. Zato imam vedno sabo tudi fračo. Kaj delam tle, sretni česar? Cilam tvojega drona, če te že zanima. Evo ti. Tetele korneti bojo pa za gelce. Ona ima najraj palačinke z gozdnimi sadeži pa sladoled gor. Tudi jaz se tega ne branim. Včasih, ko sem bil mulcem, se spet ciklo furo do ene gostilne, kjer se imeli to polet skos v ponudbi. Zdaj pa nič več, ko se spet ciklo skor nikamor več ne pelam. Zdaj tako vse downhillaju. Jaz tega ne delam, jaz sem se že na asfalte pa na ravnini sposoben frdirvati. Jaz sem enkrat z BMX-o čez ene korenine leto in prleto malo na glavo, v takrat naprej nisem več isti. Vse tak prav je. Tale okus je pa za Brigitte. Ona downhilla recimo, pa tudi spadala skače, pa z bungee. To ni za mene dopust, jaz tega ne bi, jaz imam dovolj stresno življenje. Ne rabim se še 10 minut v lufte sprašvat, a se bo tole odprlo, a se ne bo. Jaz se ustražim že, če stopnice svalim. Tole pa dobi pero. Ker on pa vem, da polet čisto vsak den vsaj malo sladoleda poje. In tudi vem, da mi bo pozd večmo veselo, če mu dam malo sladoleda ali pa lučk za stojn, pa sodi ti svoj kanu. Kanu je pa za mene najbolj zadeva, najbolj sproščujoča. Ne rabiš izpita, sabo lahko vzimeš kar kol hočeš in se lahko zapeleš tja, kjer ni nobene žive duše. Velenjske jezere recimo. Neč, jaz se tudi grem delo ohladit, mi se pa vidimo hmalo, lepo se meti.